Dobro večer želim in pozdravljeni na novi oddaji AEQ vprašanje in odgovori. Namenjeni tem, da bolj dobro razumete, kako na določena stanja, določene težave AEQ pristop gleda in jih razume, ter na kakšen način si lahko z njim, z učenjem AEQ pristopa pomagate pri urejanju, izboljševanju ali odpravi teh stanj. Tako kot vsakeč bom tudi danes odgovoril na 3 vprašanja, ki ste jih poslali po mailu. Tako da upam, da vam bo, da tistim, ki imajo težave, o katerih govorim, ali pa se soočajo s posledicami teh težav pri ljudeh, ki živijo z njimi ali so z njimi povezani, da vam bodo odgovori pomagali bolje razumeti, zakaj lahko pride do njih in kaj se lahko naredi ali pa kako lahko uredite stanje, da bo boljše. Prvo vprašanje je, zanima me, kaj pomenijo z vidika AEQ pristopa težave s prostato, hemoroidi in zaprtostjo. Osnovno stanje ali pa pogoj, ki je vedno prisoten pri strankah, ki imajo kronične težave s prostato, ki imajo hemoroide ali pa težave s pogosto ali pa kronično zaprtostjo, je povišana napetost v trebušni votlini oziroma kronično, kar močno povišana napetost ali pa pritisk v trebušni votlini. In zaradi tega pride do povečanega pritiska tudi na mišičevje, ki kontrolira ali omejuje ali določa prepustnost izhodov iz trebušne votline. In 2 od teh sta, se pravi, je prostata in seveda mišičevje v zadnjični, okrog zadnjične odprtine, ki zaradi nepravilne ali pa nenaravnega stanja pritiska v trebušni votlini, ki je kronično povišano, kar v bistvu je nenaravno stanje, ki je neusklajeno z strukturo telesa in trebušne votline, pripelje do tega, da je pritisk na te mišice oziroma funkcija teh mišic, da držijo povišan notranji pritisk znotraj trebušne votline in ga ne spustijo ven iz trebušne votline, takšen, da ta popačena ali pa zloraba funkcije prostate in mišic okoli zadnjične odprtine vodi v spremembo strukture teh mišic, lahko rečemo zapiralk ali pa ventilov, in ta sprememba strukture in funkcije teh mišičnih skupin vodi v razvoj težav s prostato in nastanek hemoroidov. Zdaj, vsi veste, da če recimo pride do nenadnega povišanja napetosti v trebušni votlini, se pravi recimo takrat, ko se oseba močno prestraši, lahko pride do tega, da prostata ali pa mišice zadnjične odprtine popustijo in v takem primeru lahko pride do nekontroliranega izločanja urina ali blata. Še posebej je to, seveda, temu so bolj nagnjeni, ali pa prej se zgodi to pri otrocih, zaradi tega, ker imajo manj močno membrano, manj močno klep okrog membrane in tudi bolj pride do bolj hitrega in bolj silovitega dviga pritiska v trebušni votlini, zaradi tega, ker je njihova membrana bolj prepustna in dvig pritiska okrog njih močneje se prenese v njihovo notranjost, in ko se pritisk v notranjosti trebušne votline hitro dvigne, je seveda pritisk, da se tekočine ali snovi, ki jih imamo v trebušni votlini, izločijo ven iz trebušne votline, temu primeren. In seveda v takem primeru nenadnega dviga pritiska v trebušni votlini pride do močnega pritiska urina, da se izloči skozi sečevod v okolico, in močen pritisk na blato, ki ga imamo v debelem črevesju, da se izloči v okolico skozi zadnjično odprtino.
In zdaj, če oseba ne more dovolj močno stisniti mišic, ki določajo pretok teh tekočin iz telesa, nam pobegne, nam uide v hlače, se od strahu lahko polulamo ali pa pokakamo. Pri otrocih nažalost se lahko dosti pogosto zgodi. In iz tega lahko tudi, iz te dinamike lahko tudi razumemo, zakaj pride do deformacije prostate in zadnjične odprtine, če je ta pritisk kroničen in če je potreba osebe, da zadržuje te snovi v svoji notranjosti, kronična. Kar pomeni, da je kronično povečan pritisk z izločanjem, hkrati pa oseba seveda ne more izločati kar naprej, zaradi tega, ker je to pač tipično za dojenčke. Potem pa z leti, z odraščanjem je potrebno imeti vedno večji red in tudi nadzor nad izločanjem urina in blata, in tudi neredno ali pa pretirano, prepogosto uriniranje ali pa odvajanje je znak težav, je znak, da nekaj ni v redu in so lahko seveda stvari zelo zaskrbljujoče, če do njih pride. In zdaj, v takem primeru pride do kronične zakrčenosti teh mišic, ker je potreba, da pritisk zadržite v sebi, ne pa da gre iz vas, ker tako vedenje, če bi zaradi povišanega pritiska v trebušni votlini izločali urin in blato, takrat, ko bi vam pač to bilo najbolj primerno, bi vodilo v prepogosto obiskovanje stranišča, kar bi pa kazalo na vašo nezrelost in neodraslost. Zato seveda oseba drži urin v sebi, drži blato v sebi, čeprav je tlak v notranjosti trebušne votline tak, da bi bilo bolj primerno, da bi se to izločilo. In na to pride do kroničnega povečanja ali spremembe strukture teh mišičnih skupin in seveda dobimo težavo s prostato in hemoroidi. Seveda izhod po AIQ metodi iz tega stanja ali pa preprečitev slabšanja tega stanja ali pa izboljšanje tega stanja je pa v spremembi tlaka v trebušni votlini, ker glavni razlog za nastanek težav s prostato in hemoroidi je povišan tlak znotraj trebuha, trebušne votline, torej tudi rešitev, da to odpravite ali pa uredite, vezana na spremembo napetosti v trebušni votlini. O tem sem pa že v odgovorih na predhodna vprašanja zelo veliko govoril, ker v bistvu je pristop enak, samo pač problem je drugačen, temelji se na zmanjševanju ločenosti med notranjostjo in telesa in zavesti, se pravi z odpravo senzorno-motorne amnezije, senzorno-motorne odtujitve in večanjem sposobnosti, da se oseba sooči s tem, v kakšnem stanju je dejansko, ker v naslednjem koraku, ko se začne bolj soočati s tem, da ima povišan tlak v trebušni votlini, kronično povišan tlak v trebušni votlini, mora priti pa seveda potem do razmisleka in analize, kaj vam toliko dviguje tlak v trebušni votlini oziroma zakaj ste tako pod obremenitvijo, kaj vas tako moti, ovira, ogroža ali omejuje, da se, česa vas je strah, kaj vas tako jezi, na kaj ste tako besni, zakaj ste nemočni in potem držite to napetost skozi povišano, kot da nikoli ne veste, s katerega konca bo prišlo do problema, kdo vas bo napadel, kdo vas bo zlorabil, kdo vas bo postavil v nemoč in skozi učenje AIQ metode se lahko z zniževanjem SMA pa SMO začne oseba vedno bolj zavedati, zakaj ima tako stanje v trebušni votlini in potem skozi spremembo vedenja in spremembo odnosov, spremembo gibanja, zavedanja sebe in gibanja svojega, ki ga ima, ter seveda tudi dihanja, počasi to odpravi in seveda s tem pride tudi do tega, da se pritisk na prostato in zadnjično odprtino spremeni iz kroničnega v dinamičnega in lahko pride potem tudi zaradi spremembe funkcije teh mišic, pride lahko tudi do spremembe struktur teh mišic. Dokje se pa ta sprememba lahko doseže, pa čisto odvisno od tega, kakšno je stanje ob začetku učenja
AIQ pristopa, ker je odvisno pač od tega, koliko je že to, ali se še da povrniti v normalno stanje, ali se da približati normalnemu stanju, ali se da pa vsaj ustaviti slabšanje, kar se običajno da. Seveda so pa tudi primeri, ko je pa že prepozno in se z AIQ-jem več realno ne da pomagati. Pri zaprtosti je pa težava vezana s tem, da je se pravi, vezana je lahko seveda tudi enak razlog kot pri hemoroidih, s tem, da je tukaj lahko še dodaten problem, oziroma tudi pogosto je zaprtost pa hemoroidi sta povezana en z drugim. In dodatna stvar pri zaprtosti pa je, da na ta način oseba kaže, da ne sme imeti učinkovitega in primernega procesa presnove in prebave, ki se seveda učinkovit, primerno urejen in učinkovit proces presnove in prebave, pa je potreben za optimalno produkcijo življenjske energije, ki je pa pomembna zato, da lahko oseba se primerno odziva na vsakdanje dogodke, primerno dojema odnose, čuti, v kakšnem odnosu je in se primerno odzove na njega, ker ima dovolj potrebne kemične energije, ki jo dobi skozi presnovo in prebavo, da ustvari življenjsko, iz življenjske energije pa potem se ustvari potencialna energija, ki jo potem lahko uporablja za funkcioniranje v vsakdanjem življenju. In zaprtost kaže na to, da zaradi takšnega ali drugačnega razloga oseba ne sme imeti učinkovito presnovo in prebavo. Nekaj o tem sem govoril tudi že v odgovorih na vprašanja vezana za prehranske motnje in težave s črevesjem, ker je to vse povezano s podobnimi vzroki, samo različno se manifestira, odvisno pač od mikrosituacije vsakega posameznika in seveda tukaj ima tudi vlogo genetske predispozicije oziroma nagnjenosti na eno ali na drugo, na en ali na drug način urejevanja, kako ohraniti nemoč, ter seveda deloma pa tudi podedujemo ali prenesemo vedenjske vzorce iz svojih staršev na sebe in imamo potem pogosto enak pristop, kako kronično ohranjati neučinkovitost delovanja telesa, zato da se ne moramo postaviti zase oziroma da ne moramo iti iz nemoči, ki nam je bila pač že v otroštvu predstavljena kot normalno stanje, iz katerega ni izhoda. Drugo vprašanje je, zanima me vaše stališče iz AIQ-ja pri bolezni demence, kakšni so vzroki te bolezni. Vedno se pri analizi stanja demence najdejo močni travmatični dogodki v otroštvu, običajno že v zgodnjem otroštvu, velika nemoč, velika močna zloraba, ki je trajala primerno dolgo, zaradi katere pride do močnih bolečin, močnih občutkov, močnih čustev, s katerimi bi se oseba ubranila te nemoči, šla ven iz nemoči ali pa zahtevala od okolja, ki skrbi zanjo, da to nemoč uredi, pa tega zaradi takšnega ali drugačnega razloga ni bilo mogoče takrat izvesti. Še posebej vojne so take, ki vplivajo zelo močno na taka stanja, ne nujno, da se to osebi razvije med vojno, ko je ona bila v tem, ampak če se rodi recimo staršem, ki so preživeli vojno, kmalu po vojni, so te travme, ki sta jih starša čez vojno dala čez, vsak po svoje ali pa tudi skupaj, toliko močne, da je občutek staršev za otroka in hierarhija pomena otroka in potreba potem, da otroku pokažejo tudi mehkejšo, bolj čustveno, bolj umirjeno, ljubečo plat, zmanjšana zaradi tega, ker ko nekdo preživi recimo 4 leta druge svetovne vojne in vidi toliko gorja, toliko sovraštva, toliko hudih stvari, se potem njegova hierarhija, kaj je pomembno, ljubezen, ali je pomembno otroka vzgojiti, da bo znal biti trd,
da bo znal biti odločen, da bo znal prenesti lakoto, da bo znal prenesti šikaniranje, da bo znal prenesti takšne in drugačne zlorabe, pa da se ne bo zlomil. Seveda se zelo hitro spremeni, da recimo starši poskušajo in tudi otroke vzgajajo bolj na trdo, zaradi tega, ker so ljudje bili upravičeno navajeni, da vsakih toliko let pridejo težki časi, da vsakih toliko let pride 7 suhih krav, kjer seveda imajo večjo možnost preživetja ljudje, ki so bolj trdi, bolj nepopustljivi, da ne čutijo sebe, da čustva na njih ne vplivajo, lahko rečemo, da znajo biti brezčutni, ko je potrebno se boriti za svoj obstoj ali pa ubijati, zato da nisi ubit. In seveda tak dogodek, ki zajame celotno družbo, kot je recimo druga svetovna vojna bila, je tudi po vojni vplivala na vzgojo otrok, da je bila bistveno bolj trda. Seveda tudi pred vojno niso večini ljudi ali pa v večini otroštev cvetele rožice, ampak je bilo zelo veliko nasilja, odvisnosti, pretepanja, zlorab takšnih in drugačnih. In seveda taka stanja lažje prenesemo ali pa v bistvu jih edino lahko prenesemo na ta način, da odklopimo telo od zavesti, da odklopimo občutke, recimo nemoči, hvaležnosti, milosti, usmiljenja, sočutja do drugih ljudi stran, še posebej pa moramo taka čustva odklopiti do samega sebe, ker drugače ne moramo preživeti napornih, težkih, zahtevnih časov. Seveda ta odklop telesa od zavesti pa potem toliko spremeni funkcijo živčnega sistema, da se more iz te normalne, kar pomeni normalna funkcija živčnega sistema je, da občutki in senzacije med telesom pa med osrednjim živčnim sistemom in nazaj dol delujejo normalno, se pravi, da je normalna delujoča interocepcija, normalna delujoča propriocepcija ali pa nasplošno, da neurocepcija deluje optimalno, ampak če deluje optimalno, potem se oseba zaveda, kaj čuti, kje je, s kom je, česa ga je strah, česa se boji, kaj se mu upira, kaj se mu gnusi, kaj prezira. In če je okolje tako, da dlje časa to ne smemo imeti, je pač potrebno funkcijo neurocepcije temu primerno downgradati, se pravi znižati, zmanjšati kvaliteto. In seveda potem pride do tega, da se med zavestjo in med telesom zmanjša promet, se pravi senzorno-motorna povratna zanka med mišičevjem in med neokorteksom oslabi, v zavest pride manj impulzov, manj senzacij, manj občutkov iz telesa in seveda potem pride do tega, da se zavest tudi distancira ali pa diferencira stran od telesa in pride in v bistvu se s tem zelo močno spremeni normalna funkcija živčno-mišičnega sistema. In tako, kot sem že velikokrat povedal, ali pa v bistvu skoraj pri vsakem vprašanju ali pa vsaj pri vsaki oddaji povem, funkcija je direktno povezana s strukturo in vpliva na strukturo, struktura pa določa funkcijo. Zdaj, če zaradi takih dogodkov, kot so hude travme, objektivno in upravičeno zmanjšamo ali pa popačimo, straumatiziramo normalno funkcijo delovanja živčno-mišičnega sistema, ne moramo pričakovati druga, kot da se bo v prihodnosti, se pravi pol enkrat kasneje, morala spremenjeni funkciji prilagoditi tudi struktura in razpadu, razkroju, atrofiji notranjih občutkov znotraj telesa in tega, kako se zavedamo samega sebe, kaj čutimo, kako vpliva okolica na nas, kako mi na okolico, more slediti tudi atrofija struktur v možganih, ker dejansko jih ne potrebujemo več. In seveda, potem pa starejši, ko smo, bolj je ta
odtujenost med telesom pa med više razvitimi strukturami možganov večja. In večja, ko je ta ločenost, manj impulzov, manj senzacij prihaja v te dele možganov, ki zaradi tega podobno kot recimo mišice, če jih ne uporabljamo, če ne dvigujemo težjih stvari, če ne delamo del, ki zahtevajo več mišične moči, ali pa se ne moramo premikati, obležimo, recimo imamo zlomljen kolk in moramo biti par tednov ali pa tudi več negibni ali pa na miru ležimo v postelji, pride do atrofije mišičnega tkiva, ker je logično, ker ga sistem ne potrebuje, ga zmanjša, zaradi tega, da ohrani učinkovitost, in isti proces se pa zgodi tudi z živčnim tkivom, če ga ne potrebujemo, ker ne pridejo impulzi gor, nevroni ne delujejo optimalno in potem pride do atrofije, ki vodi v demenco. In metoda, kot je AEQ, ki vodi in omogoča in uči, kako povečati stik med telesom in med zavestjo, deluje v smeri obratni od tiste, ki je potrebna za nastanek demence. Tako da se ljudje z učenjem AEQ metode in izvajanjem AEQ vaj ter z povečevanjem zavestnega gibanja in dvigovanjem čustvene zrelosti, ki je nujno potreben del povečevanja zavestnega gibanja, uspešno preprečujejo, da pride do demence. Zdaj, kako pa lahko vplivajo, ko enkrat je že demenca, je pa čisto odvisno od vsakega primera posamezno. Zdaj, zakaj je pa pomembno tudi, da se dviguje čustvena zrelost, je pa to, da glavna ovira ali pa glavna potreba za blokado komunikacije med telesom in med zavestjo je ravno to, da so potlačena čustva, ki smo jih, ali pa potlačeni občutki, stanja, spomini in senzacije, ki smo jih doživeli in smo jih začutili, ko smo bili v travmi, so bila premočna za našo takratno čustveno zrelost in je bil edini način, da to uredimo tako, da jih potlačimo in spravimo stran od zavesti. Je potem logično, da če hočemo v bistvu povečevati stik med telesom in zavestjo, da je treba potem v zavesti razviti tudi višjo čustveno zrelost, da lahko neko čustveno stanje občutkov, ki je bilo pred leti za nas prezahtevno, da bi se z njim soočili, ampak smo ga mogli potlačiti, bomo zdaj ponovili isto. In zato je ta dvig čustvene zrelosti sestavni del AEQ pristopa, s katerim lahko določene občutke, ki so bili leta nazaj pretežki, da bi jih se upali z njimi soočati, zdaj v bistvu pa se z njimi lahko soočimo, pogledamo dejstvom v oči, tako kot je bilo v resnici, in potem ne potrebujemo več ločenosti med telesom in zavestjo, ter s tem v bistvu preprečimo nastanek bolezni, kot so demenca, Parkinson, Alzheimer, ali pa, če so milejše oblike, lahko delujemo, da ustavimo napredovanje ali ga pa upočasnimo ali pa tudi odpravimo. To je pa čisto odvisno od tega, kdaj se lotite, v kakem stanju se oseba spusti v učenje AEQ metode in tudi seveda deloma, kakšna je okolica, v kateri živi, koliko lahko okolica, v kateri ta oseba funkcionira, prenese spremembo njegove čustvene zrelosti in izhoda iz kronične nemoči. O tem sem tudi govoril na odgovoru na vprašanje o fibromialgiji, ki ga imate nekaj časa nazaj, pa ga lahko tudi poiščete v našem arhivu, pa boste še malo bolj razširili razumevanje tega stanja, ki vodi v demenco. Tretje vprašanje. Zanima me, ali se v AEQ metodi tudi ukvarjate s krpalnim kanalom in ali jo s to metodo uspešno odpravljate. Pogosta kronična težava ljudi, ki poiščejo pomoč v AEQ metodi, je stanje krpalnega kanala, kjer pride do močne zakrčenosti oziroma povišane napetosti mišic od komolca do prstov na rokah. In zaradi kronično povišane napetosti
v tem delu, seveda potem pride do tega, da so mišice, ki grejo, in fascija ter vezivna tkiva, ki grejo skozi ali preko ali ki so v zapestju, postanejo vedno bolj trdi, vedno bolj napeti in zapestje postane vedno bolj stisnjeno, in ta povečan pritisk v zapestju sproži spremembo funkcije zapestja, se pravi, gibi niso več mehki, lahkotni, in zaradi te spremembe funkcije zapestja seveda potem pride tudi do spremembe strukture zapestja, je bolj stisnjen, je manjši, in v samem zapestju je v bistvu se zgodi podobno, kot če bi ventil za vodo začeli pripirati, ne bi pa zmanjšali pritiska vode, ki prihaja v pipo ali pa do ventila, in bi se na notranji strani ventila začel povečevati pritisk, se pravi višja potencialna energija bi bila, in pol, če bi recimo pipo ali pa ventil odprl, bi voda začela bolj močno teči skozi njega, dokler se ta povišen tlak na tej notranji strani ventila ne bi zmanjšal. Torej tukaj vidite recimo spremembo povišene potencialne energije v kinetično, se pravi v to, da voda teče močneje. In podobno se zgodi tudi pri zapestju, ker oseba zakrči mišice spodnjega dela rok, zato da lahko kontrolira, kaj boš dala ven čez roke, kaj bo dala, kako bo roke uporabljala za vpliv na okolje, ali pa tudi, kaj bo skozi dotik, skozi prijemanje, skozi za senzorno funkcijo dlani in prstov, skozi dlani dobila v sebe, uporablja zapestje kot ventil, ki ga pripira oziroma ga z kronično povišano napetostjo mišic spodnjega dela rok pripelje do tega, da ima tudi vedno bolj kronično priprt ventil v zapestju, in seveda se ji potem pritisk ali na tej strani od komolca proti zapestju povečuje, ker kinetična energija bi morala iti skozi roke ven, da bi uredila tisto, kar nas moti, ovira, ogroža ali omejuje. Mi pa tega zaradi takšnih ali drugačnih razlogov, ki so vezani na neprimerno čustveno zrelost te osebe in okolice, v kateri živi in dela, se potem seveda na notranji strani zapestja nabira vedno večja potencialna energija, ker se kinetično ustavlja, se mora spremeniti v potencialno, in povišana potencialna energija potem ustvari vnetja živcev. Vnetje živcev se pa potem to povišano potencialno energijo spreminja v vnetje kot tako, ki se pa spet potem spreminja v kinetično energijo, ki gre pa od zapestja gor v vaše možgane, in ko je dovolj močno, začnete čutiti, da vas zapestje boli, in seveda potem ta bolečina hitro postane kronična. Načeloma je pri krpalnem kanalu pri večini strank bolj poudarjen problem, da ne more, ne sme ali ne zna dati to energijo iz sebe, potencialno energijo iz trebušne votline, ne zna spremeniti v kinetično energijo in jo dati ven skozi roke, da urejuje z rokami, s kretnjami, z gibi, s tipkanjem, s pisanjem, z delom tisto, kar jo moti, ovira, ogroža in omejuje, in se nabere potencialna energija v podlahti in okrog zapestja. Tukaj dobimo krpalni kanal. Pri osebah, ki imajo pa težavo ali pa da morajo blokirati, da tisto, kar čutijo z rokami, da tisto energijo, ki jo dobijo od nekoga ali nečesa, ne smejo spustiti vase in začutiti, kakšna je ta oseba, kaj misli o njih, kakšna čustva ima, kako se počuti, imajo pa običajno prej težave z sklepi prstov, se pravi revmatoidni artritis, zatekanje in podobna stanja, kot krpalni kanal. Tako da pri krpalnem kanalu je običajno problem v poti energije iz telesa ven, ne pa v telo noter. Tako da je tukaj seveda dobimo spet novo verzijo, novo kronično težavo, ki ima pa podoben vzrok kot ostale, in to je nezmožnost kvalitetnega ali pa učinkovitega vplivanja na to, kar vas
moti, ovira, ogroža in omejuje. In seveda živite v okolju, kjer so stvari neurejene, vas moti, ovira, ogroža in omejujejo, zaradi senzorno-motorne amnezije tega ne opaste. Kljub temu pa, čeprav vi se tega ne zavedate, telo dvigne potencialno energijo, ker se počuti ogroženega in bi moralo skozi to potencialno energijo, skozi uporabo zavesti spremeniti v določeno izražanje čustev, s katerim bi uredilo problem. In ko bi uredilo problem, problema pač ne bi več bilo in bi se potencialna energija v telesu začasno znižala in bi potem tudi pritisk te kinetične energije, ki želi iti ven ali pa mora iti ven, da naredi nekaj, da nekaj spremeni, upadel in bi potem tudi ne bi prišli do sindroma karpalnega kanala. Zdaj, ker pa oseba zaradi neprimerne čustvene zrelosti in učinkovitosti tega ne čuti ali pa ne sme čutiti, se ne sme tega zavedati in hkrati ima energijo za to, da bi lahko urejevala stvari, nima pa primerne čustvene zrelosti, da bi znala to učinkovito urediti, potem seveda pride do kronične priprtosti ali zaprtosti zapestja, ki vodi v kronično vnetje struktur v zapestju, ki potem vodi v kronične bolečine in težave s karpalnim kanalom, ki pestijo nažalost veliko ljudi. In zdaj je bilo strank s tem težavam precej in so uspešno spreminjale to stanje v skladu s tem, koliko so v bistvu znale povečati svojo sposobnost, da čustva uporabijo na bolj učinkovit način in da potem z rokami vedno bolj učinkovito in trajno urejajo tisto, kar jih moti, ovira, ogroža in omejuje, kar pomeni, da se kronična nemoč počasi spreminja v akutno nemoč, ta pa je že čisto nekaj drugega, ker ne obstaja stalno in takrat oseba ima dinamično spremembo tlaka v trebušni votlini in v telesu, kar pa vodi v normalno delovanje telesnih sistemov, ker je dinamična sprememba potencialne energije v trebušni votlini naravna, če pa kronično povišana napetost v trebušni votlini je pa nenaravno stanje, ki se potem seveda spreminja v nenaravna stanja drugih delov telesa, medtem tudi karpalnega kanala, ki seveda, če je v nenaravnem stanju, nam povzroča bolečine in potem iščemo pomoč in jo pač tudi dobimo. Zdaj, koliko je pa učinkovito, pa je seveda odvisno od tega, koliko dejansko odpravljate vzrok za težave s karpalnim kanalom, koliko se pa ukvarjate z odpravo posledic. Tako da, toliko za danes. Upam, da sem razumljivo povedal in vam na uporaben način dal smernice, kako si lahko jim pomagate pri teh stanjih. Tako da se vidimo ponovno čez teden dni. Če vam je to, kar govorim in razlagam, uporabno in sprejemljivo, se subscribite in dajte kakšen like. To je vedno lepo videti. Tako da hvala pa lep pozdrav do naslednjič.